Dobrodošli u novi video, danas igramo GTA 5 Online i danas sam vam pokazao sve svoje vozila, u bistvu sve svoje aute, motorje i tako naprej. I ja, gremo kar u moj najbolj prekleti vijoličen vesolc crken pit zaj, odkud si prišel. Ok, v garaže je šel, verjetno imate tudi on kupljeno to. No, kakorkoli, če ne veste, kaj s temi vesolci, zdaj ne vem, kaj je, se je spomnil in zdaj vsi to delajo, da so zelen proti vijoličnemu vesolcu. Jaz navijam za zelene vesolce, pač ne vem zakaj. Zeleni so jim boljši in... Ja, napišite v komentarje, za kjer je vi navijate. Jaz ne vijam za zelene. No, ja, kakorkoli, v Minecraft videl, kako si ga naložil, sem rekel, da bom v soboto, ampak v soboto sem bil pa... babic in dediju, zato sem šel za prespat in ja, nisem mogel narediti videa, ker tam nimam Xboxa, tako da ja, saj, sem vse en dan kar pa dobro, ne se zdi. No, gremo si lepo pogledat, čelavto sem si dal dol zaradi tega, da bom lahko lepo first person videl in prvo vozilo je moj motor. Ta motor stara okoli 2 milijona, malučka, dobro je za ponoč, ful je lep in zelo hiter. To je res odlično vozilo, ki vam ga priporočam, da si ga kupite. Kaj zdaj to delam? Tako da, ja, jaz vam priporočam, da si kupite ta motor, ker je res odličen, jaz ga velikrat uporabljam. In ful lepo zavija, to moram še dodati. Zelo, zelo dobro zavija, tako da ne boste imeli problemov z njim. No ja, pejmo zdaj pogledat še ostala vozila, recimo moj prvi avto, ki sem si ga, v bistvu ni moj prvi avto, ki sem si ga kupil, moj prvi dirkalen avto, ki sem si ga kupil, kukaj vidite, ima lepe motorje, lahko se mu da, tu je v bistvu to tetovažo, to se ne da na vse avte in ja, to je zontorno, s tem velik dirkam, kukaj vidite, sem dal na njega tako lepo modro barvo. Za njo sem rabil 25 dirk zmagati, da ja, sem se kar trudil, ampak na koncu mi je uspel. In naslednji avto, to je v bistvu Rokov avto, ta avto sem si kupil za Roka in je v bistvu njegov. In ja, moram reči, stane samo 240 tisoč, ampak je zelo lep. Pol tlele je Kamura, tlele sem mu dal belo barvo in modro okno, to je neprebojen. S pištolca ali pa s pištolo ga ne boste zadeli čez ta okna, ker so neprebojna. Tukaj je moje kolo, ki sem si ga za hec skupil. Je najdražje kolo, stane 10 tisoč. Ampak ja, sej, včasih ga vozim za hec. Tako, ta avto sem zadel v kazino tu. Ni mi glih toliko zelo, ampak sem ga malo predelil, malo barvo spremenil. Evo pa je nastalo tole. Sej kar dober. Tega avta se mogoče spomnite iz enega videa, to je avto iz ulice, ki sem ga lepo predelil. Mislim, res, toliko mi je všeč, da ga imam kar v tej garaži. Mislim, res, to mi je res dobro. Aha, tole, zdaj lepa ni glih dirkalen avto, ampak je avto iz Wurstocka. Ta avto ima pa puške že takoj vgrajene gor. Niti jih treba na unem kombiju ali kjerkoli naštimat, ampak jih ima že takoj gor. Dobro zavija, pa tudi dost hiter je. Evo, tu je moj avto, ki sem ga tudi zadel v kazino, tukaj, ko sem rekel. Ta avto je eden mojih najljubših v tej garaži. Barva mi je všeč, od spredi mi je všeč in spoiler mi je ful všeč. To pa je eden mojih najboljših avtov v garaži. Deluxe. Zgleda kot bolj navaden avto, ampak lahko leti, puške se da nanga in rakete. Sam, kupati je treba, ne? Zdaj pa pojmo vanga in se odpeljamo do naslednje garaže. O, pa v tem videu nam pokazal hangarja, ker imam še vedno samo ono creepy letalo, tako da... Ja. Jaz moram meni s first person, če hočem vas... Ok, naslednja garaža je v bistvu čist blizu, tako da... Ja, v bistvu to bo en, pa tri se bomo pripravili, v bistvu kar poletel, če se lahko tako izrazim. O, pa kar nekaj ljudi je napisali, da bi radi videli, kako se zadane avto, tako da, ja, bom naredil ta video.
Opa, prekleti. Ok, peljem se do svoje garaže. Ja. Zdaj sem izbral eno drugo garažo. Sem se odločil, da bom najprej to pokazal, pa bom polulo. To je moja v bistvu najslabša garaža. Druga najboljša v bistvu, ja, je pa ona, ki sem jo hotel prej, ampak sem bil bolj blizu te, pa sem rekel, da bom raje kar tole prvo. Ampak ja, sej, itak boste tako ali tako videli vse garaže, tako da. Tako, imam tri avto, vsi so črni ali sivi. Ta avto sem zadel v kazinotu, v bistvu sem zadel Mystery Rewards in sem noter dobil tale avto. Moram reči, bolj navaden, ampak vseeno je odličen avto. In ja, evo, to je bil moj prvi avto, ko sem si ga kadarkoli kupil v GTA 5 online. Je bolj star, zarjavel, spominja me v bistvu na Trevorjev avto, ampak ja, moram reči, ni bil tako slab, kot ga zgleda. Je kar v redu, pa 5000 stane nekaj takega. Evo, tudi ta avto sem zadel v Mystery Rewardsu v kazinotu. Dost lepo barvo, ima tako sivo, ne vem kako se pravilno reče tej barvi, ampak ja. O, in na koncu videa bom pokazal, kako se dobi ene zastonj avto, ki jih jaz imam. Tako da, ja, če vas to zanima, si pogledajte do konca. In boste videli ene avte, ki so zastonj. Pač, ki jih najdete, čeprav to v bistvu bi lahko tudi ne najdete. No, odpeljemo se še do zadnje garaže, v kateri imam pa imam več avtov, kot tukaj. Ene šest se mi zdi, da jih imam. Nek takega. Tako da, ja, pa se odpeljemo do nje. Pes, ni nekako je zdaj. Okej, manjša problem je s policijo. Ampak, ja, ker v moj avto in pobegnemo. Okej. Evo, vse sem na srečo blizu svoje druge hiše, ta ni glih tok, tudi garaža ni glih. Pač toliko prostora ima, meni se da ima šlo ene šest avtov noter, ampak je pa tudi hiša dosti pocenjena, 80 tisoč. Ni toliko draga. Pač od znotraj je dosti lepa. Sam, jaz imam velik raj to svoje običajne apartma s to belo garažo in evo, tukaj so moji avti. Večina od teh je zastonj. Tako, to je, ta avto je zastonj, bom na koncu, ko pogledamo vse avte, pokazal, kako ga dobiti. Je res, pač dosti dober je, tatujo mislim, da mu ne moreš spremeniti gor. Evo, ta avto mi je ful všeč, je dosti smešen, burger, včasih se tako malo zaporo furam okrog z njim. Ima en majhen spoiler, ampak ja, se mi ga lahko svoje predelate. Evo, ta avto je tudi zastonj, je neprebojen. Pač metki ga lahko zadanejo, pa ima eno šipo tako prazno pa to. Sam bazooka metki, ene tri bazooka metki grabi tudi, tako da odličen avto, pa še zastonj je. Evo, ta avto sem vzel iz ulice in ga predelil. Sem najprej to hotel gledati za video, ampak se mi ta lepo ni zdel tako lep, ker je bolj tako velik. Ampak sem ga vseeno obdržal, ker pač mi je kar všeč. Tako, ni slabo. Evo, ta avto je bil včasih v moji najboljši garaži, sam ga je zdaj nadomestil avto iz kazinota. Dejansko tega tudi od te reklama za pijačko me niti ne motijo. Tlele, I love X-Zero ali kakoli. Dejansko ta avto mi je ful všeč in ta avto je bil tudi včasih v moji garaži. Ne govorim zdaj o temu, ampak v temule, rdečemu. Tega sem lepo predelil, ta je tudi zastonj, v bistvu ga dobiš bolj takega zastonj, ampak če ga predelaš, pa nastane odličen. Tako da, ja, zdaj vam bom pokazal, kako dobi tega in tega avta, ki ni dobiti zastonj. Tako da, ja, greste na splet,
Da, te nagri pe Legendary, da, te ajută de price, și tu că imate tega, deci că sunt mânga na zadne pokazu, izdun, ol tuki, da, te tu short de price, imate tlele, vse tele auto je znižne, iz 500.000 tale recimo zelen znižan, nici cu da, ja, in ce zadnje na Warstock, da, te short by price. In evo, tega imate še unga, sam z unga, rabite imeti nekaj velzga. Tako da, ja, to je pa vse za te video, ne pozabite lajkat in subat in se vidimo v naslednjem videu. Nas, videnje!